Če se boste čez praznike odpravili na morje, se ne ustavljajte na bankomatu v centru Divače, ker ga tam več ni. Neznanci so ga namreč oropali s pomočjo eksplozivnih sredstev. Koliko denarja so odnesli, ni znano, znano je le, da so pri izvedbi ropa šli precej na zihar. Pročelje banke je neprepoznavno, takole je razneslo tudi stransko steno. To je pa moral voditi ven zanimiv pogovor med roparji. Ti, a si razstrelil bankomat? Sem, pa za vsak slučaj sem še steno porušil, pa vse sem razbal. Še bolj kot način izvedbe pa je zanimiva tudi izbira eksplozivnega sredstva. V konkretnem primeru smo skoraj sigurni, da gre za zmes plina, ki je bila, se pravi, vnešena v sam bankomat in sprožena z elektriko. Pri tem seveda ni jasno, ali je bil v bankomat vnesen visokoeksploziven plin in sprožen s pomočjo sofisticirane elektronske naprave, ali pa nekdo med dvigovanjem denarja preprosto prdnil, medtem ko je kadil elektronsko cigareto. Policija mora zdaj najti storilce, v pomoč pa jim bodo očitno kar domačini. So dopoldne so bili na delu preiskovalci, domačini pa so naši ekipi zaupali, da so sinoči na bližnjem parkirišču opazili sumljive ljudi. Me je prav čudno, da policija še ni ujela storilcev, ne? Glede na to, da nam je eden izmed očividcev podal tale zelo natančen opis. In potem sem videl dva avta, tle luč gori. Ja, pa nemaš. Sedi v avtu neki in to. Zdaj, da bi jaz kaj videl, kaj, kako, zakaj si gre, ne vem. Registracije ste kaj pogledali, ne vem. Se to. Meni, da je, vem, tako nekako je povedal, da je bilo avto, recimo, belo. Pozor vsem enotam, iščete se dva avta, ki ima tam neki luč gori. Registrska oznaka ni znana, barva pa ima nekaj tako, kot bi bila bela. Halo. Hvala gospodu za ta opis. Če policiji v njihovi podlagi uspe najti storilca, ga čaka denarna nagrada. Mi pa mu že zdaj podarimo nagrado za izjavo tedna. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!